Takle, takle. Nisem normalna, že vemo. Servus, folk, dobrodošli spet doma. Hvala sem vas zakrat tule v štartu zahaklat in vam reč vsem tistim, ko še niste stisnili follow, da stisnete follow. Sicer smo res tako na 8150 cirka, ampak res si želim priti na 10.000 sledilcev, tako da prosim te stisni follow in pa seveda ne pozabi lajkati video. Če še pa nisi pogledal, pogledaj pa tri moje vloge iz mojega dopusta po Bosni, tako da predpričekirati za nazaj, zdaj pa se bacimo v vlogič. To je ostalo od svinja. Svinja več noče. Pa, to niso moje gate, da ne bote slučajno mislili, da sem imela to že gori. Na to, da snimam jih že po kvatu vse stran. Sem jih že pokazala, vam zdaj povem še zgodbo. To, da smo imeli fantoščina, fantoščina je prišla v službo in si njih kupila. Ne vem, zakaj sem vam zato mogla povedati, ampak gremo nazaj k svinji. Svinja je hintra, da smo mogli nekaj zmisliti o njej. Gledam, kot smrt vem. Zdaj, ker sem jaz kar pridna, preden sem šla na pust, sem res kar kul pustila stanovanje. Bomo danes naredili tako hitro mini čiščenje, že perem posteljnino. Posesali bomo v prahu, obricali danes, res nič drastičnega. Lahko, da se pač malo ulaufam nazaj. V ritem normalno, da nismo na dopustu in pa šla bom v trgovino, zunih pa dež pada že dva dni skup. Tole je pa ostalo od mojega ovega petršila. Preveč dobre hrane, preveč alkohola in preveč cigaretov. Čas je za detoks. Faco sem dan zrihtala. Sebe bom danes celo zrihtala stanovanje, tako na hitro, glavnem, taki hitri reset bom imeli danes. Pa še imam dva dni fraj, ponedeljek že pa tako štartamo z službo. Sicer še drug teden, tri dni imam fraj v službi, ampak grem že na Sladko goro, ker je čas, da se po treh mestih tudi vrnemo malo na Sladko goro. Malo mani, malo še dodatnega dela, dodatnega zaslužka. Čisto hin, čisto suha, tako da res štartajmo. To ni poscano, veš kaj mislim, to ni poscano, ampak to je od Švico, ali kaj ti jaz vem česa se, vidite, kako se jogi umažejo, teda nujno si moram sposoditi, ne gre ta probleka dol, sem že gledala, ne gre, za novega res ne bi šla kupiti, bom ga pa probala globinsko spucati, vem, je ogabno zgleda, če bi ga probala obrnati, kaj se je cel sran. Da to ful ne zgleda cute, ampak... Ne, tak jogi imam, oziroma tak nadvložek imam, ko vam ne rečem. Sem že bila pridna, pa sem včeraj, ko sem prišla domov, dala kar en stroj cot prat črnih, pa sem jih dala na stojalo, zdaj sem jih pa zjutraj dala še za cirka pol urce v sušilec in so že suhe, tako da res sem se včeraj bila ful pridna, ko sem prišla tak na hitro vse že odpakirala, da res ne vlečem to en teden, tako bi znalo biti v moji navadi. Hvala Bogu, da sem... Včeraj tako je začela razpakirati, vedete kaj mislim. In da sem nam zjutraj kar takoj v pogonu spet, ker vreme je tako dolgocajtno in si lahko rezaj. Preden grem v službo, naredim ful tega, da ne bom pa imela še nekih brezveznih stvari zadelati. Med samo službo, bom si pa tudi že zamenjala cote poletne, mislim, da je lahko spravim na ta dan zjutraj bilo za 7 stopin zune, tako da bom še omaro prevekslala, generalko kupalnice naredila in da res štartam drug teden z službo, brez da še imam v misli, da še imam milijon stvari za ustanovanje narediti. Moje Mercator lepote. Drugače pa ste me spraševali ful za 75 hard challenge. Zdaj je teoretičen plan. Ne biti tako picajzlasti, pa se upikavati moje besede. Moj plan je, da ga začnemo v ponedeljek. Kater ponedeljek vam se pa javim? Ne, plan imam res zdaj v ponedeljek, ko začnem spet z službo, oziroma z back to reality tednom. Zdaj še tri dni lahko malo tako to bolj easy imamo, ker nimamo službe. Imam plan, da začnem tudi s tem challenge-om. Tako da, we will see. Špajze imam tako polno, da Bog pomaga, vam bom pa pokazala, kaj sem itak prevlekla iz Bosne. Lase imam hin, nujno rabim striženje, sem že pisala Sabini za drug teden, ko imela cajt. Pustimo ne mešamo tele. Kupila sem tele modlice.
bomo naredili challenge hot chicken flavor. Ne, upam sem, da niso ful pekote, ampak zdaj se mi cute. Na TikToku oziroma vse posod vidim, da na Balkanu ful jejo tele nudljice. So ful poceni, jih je pa 5 paketov, zdaj ko bom začela delati spet na sladki gori. Je fajn, imam to sabo, nalijem gor kropa od čaja in imam malce. 2 čipsa smo zelo s tem, ko sem mislila, da bomo dalje jih pojedla, pa smo enega čist mal. Paprika sem si prevlekla. Mogla sem se ostati v pekarni, da sem si en kruhek vzela, ko smo ga že včeraj požrli. Kako imam polno skrinjo, pa ne se, mislim skrinjo špajzo, ne se hecat folk, no res. Dansko nijem kam zložiti to, glej, dansko nijem. To imam pa res grdo navado. Preveč kupujem hrane, res preveč. Moram se, ali se moram zdaj umiriti. Ali pa začeti kuhat, no. Moram se res, da ko grem v službo, si moram od doma vzeti malce, ker imam vsega res, res veliko in se moram zdaj pač malo umiriti, malo pogledati, ko grem kuhat, malo pogledati prej v špajzo, kaj imam, da ne bo preveč hrana šlo v stran, ker res ni cool, da mečemo hrano. Zadnji čas, da naredim organizacijo življenja. Si pa kuham že juhco, luška sem jih mojih domačih juhic. Tada imamo brokoli, cvetačo, en korenček, korenček, krompir sem dala not, pa bom pol vse skup zblendala. To je pa naša špajza. Pač stari, glej, pač vsega je jest, je treba začeti jest, pa ne laufati okoli, pa kupovati hrano ali pa zunih jest, ker imamo, ful tega imamo. Moram se res da izbrati in pa za naslednji dan malo pogledati po špajzi, kaj imam in to skuhati. Vzela sem še pa tole papriko, kar sem jo že tako mogla včeraj žnjapati. To je pa tata mala z zeljem notri in pa itak najboljšo majonezo. 75 heart challenge je tudi del bo, da šparamo in da ne gremo po fastinga. In sem si danes dovolila, da gremo po fujter. Jamrala sem o špajzi včeraj. No, danes sem šla v trgovino po solato, zgodilo se je to, kar se zgodi, pa ko je, kar se zgodi vedno, ko grem jaz v trgovino. Zdaj pa gledam to, da sem spet šopingirala, poglejmo, kaj sem nabavila. O, tule okoli me ful srbi. V glavnem, to, da nisem normalna, že vemo, pa poglejmo. Zdaj, ker imam pač jaz plan, šparati, to pomeni, da sem mogla tudi sabo nositi malce v službo. In sem si kupila tele male bombetke in pa tale mali kruhek. Dala sem to sicer v skrinjo in bom bolj sproti devala ven, da bom jemala si sabo malce. Ker bom devala sendvičke, ker se poznam, pa ker pač vem, da imam rada sendvičke. Ful redko kupujem takle pakirane salame, ampak bil je tak dan, ok? Pa sem si vzela mortadelo, sirček, potem sem vzela tole neko Milano salamico in pa prekajena slanina iz svinjskega stegna. To bom imela en paketek, ko odprem, imam lahko recimo 2 dni za sendvičke. Se tole ima kar dolg rok, je vse do novembra, tako da res ni strah, da bi šlo nič. Bom pa gledala roke, da po vrsti jemljem. Ker bom delala šopsko solato, rabim kumarc, kumarca nisem kupila, dobro je, paradajz, papriko in pa tale sirček. Sem dala sam pač paradajz, papriko, čebulo pa sirček, pa bo glih tako redo. Moja obsesija z palčkami za uhe, still alive. Hvala sem jih vzeti v spinu, pa sem jih videla tudi, da jih imajo v, kako me srbi tule, pa sem videla, da jih imajo tudi v Hofer, da sem vzela tudi mini hranovke, ki jih bom imela za zajtrke. Zmanjkalo mi je olivnega olja, pa se tudi nisem v spinu spomnila, ker sem imela spinu prej, da sem ga vzela kar v Hoferju tegale. Suhi kvas, ker se bo zdaj počasi začela sezona, ko jaz začnem pečiti kruh in če kupim onega svežega, mi je vedno hin, pa niti ne ponusam celega, tako da uporabljam, kolikrat sem to naredila. Tako sem kupila kar tega suhega. In pa, ker se vračamo v službo, zopet Red Bullčki, da jih ne kupujemo na šihto, ker so za 1 euro dražji. To je bil Hofer, zdaj še imamo pa spin. Lažem, tale radič je bil še z Hoferja.
se veste, moja obsesija radičev s krompirjem, če sem ga jedla. Celo poletje nisem jedla praktično zelene solate, ful sem bila na paradajzu. Zdaj bom pa počasi šaltala, ker že včeraj sem jo žrla, pa zdaj si jo bom naredila. Tako da paradajz, adijo, vračamo se v zeleno solato. V celem poletju sem si kupila lubenico enkrat. Zdaj, ko je konec sezone, sem kupila lubenico. Počavljate, cute! Nisem veliko zapravila, don't judge me, ok? Res nisem, prisežem. Del malce bojo tudi banane. Gle. Obsesija z šampinjonovo omo, šampinjoni, kjer retardirana beseda. Proteinski puding, don't know why, videla sem ga. Zmanjkal mi je pa res to edino, kaj sem imela na seznamu. Tole dam jaz vmes noter, to je lovilec baru, ali kako se temu reče, ko daš mešane barvne stvari prat, če slučajno kaj spušča barvo, tole posrka v sebe, ba je. Ne vem, tako sem se navadila in uporabljam. Še več paradajza, ker še vseeno paradajz imamo radi. Dve tele salamice, ful bolj se splača vzeti tole salamo, pa si jo pač sam narežeš, kot pa takle pakirano. Jaz to razumem, ampak meni se je zluščalo mortadele in mortadelo, a veš, ne moreš se jo tako narezati sam. Vse imaš tiste kose take, ampak to ni to. Korenček za juhice, bedrce, of course, ker že ful dok nisem bedrc jedla in sem jih ulušla. Zdaj v Bosni itak nismo, v Bosni nismo jedli čisto nič svinje in sem jih dejansko lušta, kak mi temu rečete temu mesaku? Svinska rebra, mi temu rečemo carsko meso. Tako, da ima tukaj gor še malo kože, pa tako malo mastno. To je zdaj ful dobro za mene, ko sem se odločila, da grem malo na dieto, zdaj, ko sem se vrnila z Bosne, ampak sad, če pojem dva kosa tega, lepa solato za južno, tudi ni. Bav me, tudi nisem se na neki strogi dieti, ampak samo tega le se moramo malo rešiti. Kar bo pa tudi ful pripomoglo to, da ne bomo več pirčeka pili, tako smo ga na dopusti in bo tudi to šlo dol. Tako da tole sem zdaj nabavila. Moj plan je, ponedeljek začnemo z challenge-om, plan je, da 10 dni ne grem niti po zelenjavo, čez 10 dni grem samo po zelenjavo v trgovino, ker roko na srce solato itak dam požrla, ampak 10 dni pa še po solato ne gremo, ker bom se malo razporedila paradajz, pa malo kuman kumarc, pa paprik, se bom malo pohengala tole. Tako da, danes smo 14. Včeraj bo petek 13. Danes smo 14. Torej do 25. ne bi smeli iti v trgovino čisto nič. Teda zabeležimo si tole. 25. 9. la grem prvič v trgovino. Že zdaj sem malo žalostna. Let's go pospraviti. Stanje v hladilniku je neko srednja žalost. Ful imam tih omakic. Jo, kam stori poporka Marija, ej. Glavnem, plan imam, da dam zdaj tole vse ven. Nimam preveč nabuhano. Fulom nekih omakic, pa kisov, pa vsega. Glavnem, vsem dala ven, prebrišem, pa potem zložimo not, pa še pregledamo to, kar je že notri. Kaj si ti, Anor? Kako imam jaz tudi omak, pa vsega, pa kva je, Marička? Ura je dve, nisem še nič jedla, pa sem si dala gret juho, ko še imam od brokolija. Mi pa akcija. Tole sem še z Bosne prinesla. To tudi iz Bosne. Pila sem že onega, ko je bil z ribezom, pa to ful dober sok, tako da vredno tudi ta ful dober. Je pa jabuka in višnja. Sploh ne bom razlagala o svoji razvajeni pi... Ne. Ne bom. Ker hvala Bogu, pač sej... Hvala Bogu, da si lahko to prvošimo. Res časih takle... Sam hladilnik odprem, pa imam dva pomisleka. Dejansko imam za jest, kaj se mi prepički zazdi, po drugi strani si pa mislim, da kako žalostno, da še marsikdo tega nima. Se me poznate, gledam. Koliko sem vesela, da se lahko prvošim, toliko sem potem tudi žalostna, ko sem pomislim, da pa je mogoče nekdo, ko si ne more tega tako prvošiti. Vete, kaj mislim, nočem izpariti ne samo všečna, ne samo kritična, ne nič, ampak
Ne vem, kaj sem hodila povedati. Glavnem, pun hladilnik imam, pa puno špajz imam. Samo malo, predstavljam si poletne stvari z zimskimi. Kihala sem, pa presežem 16-krat, pa vse goloči me srbi, tak da po moje praha tu not ni nič. Si naročiti spet one vrečke zip, ker jih pa trenutno nijem dovolj. Sem pa poletne stvari kar zložila tole gor v najvišjo, ker tudi tukaj bom potem imela vrečke. Pa en plac je še dopstila, ko še vam to nekaj gore pite poga. Tule si bom pa zložila stvari, sem pa ugotovila, da nimam... Danes ne bom prebirala, ker se mi ne ljubi, ampak imam pa ful mal dolgih rokavov. Tak, kdo bo nosil to roza s tomajcami, pa je. In pa itak milijon mojih oblek, ki sem jih kupila, jih letos pa nisem nosila, ampak... It's okay. Kak, to je prav, prav temu videu bi lahko rekli, kak Sandra v prazno zabija svoj denar. Evo. Tole sem vse zmetala. Semle, tele vrečke, sokin. Tole gre pa vse v tole vrečo, ker gre naprej. To dam jaz naši Vesni in pol naša Vesna tole... Da naprej, se tla imam čisto na to misli, tako da mi pač umazane cote dala naprej. Tole pa moram... To je taki friki stil, to bi mogoče Tadeju pasali. Veš kaj mislim, dolga je dovolj, ko je dolg kot ponedeljek. Ker sem vzela ful večjo veliko, ja, XL, tako da mu prav. Jaz se ne počutim fajn v njej, no, ni moj stil, zgledala mi je ful fajna. Da tole bomo vredno Tadeju šenkali. Včeraj zamenjala tudi polštrčke v tele jesenske in pa itak matching prtek. Čel se je čas svečk, jaz sem tole kupila v Spinu, me je Matic nahecal in res dobro diši. Poboj. Bohaš? Jezus, krli te bomo. Bomo imeli problem, pa kaj to folk, ko snema vloge, ring light nosi poleg, pa podaljške vleče, pa snema, prav občudujem res folk, ko ima, čakaj, ko ima na vlogah skozi dobro svetlobo, pa perfektne kadre, pa prosim vas, a mi lahko en vloger, prosim, spodaj napiše, pa ko ve delate, no? Skidamo vam psa dopusta, si bo zelo pol osmih rejo tako večerjo, da ne bomo mi skinili ovo salo s vam pa do sledeće Bosne. Ali zima je pred vratima, pa da se ne brinemo o debeloj odjeći, pa da smo mi debeli. Štekaš, kaj hoćem povedati, ne? Balkan Vogue variant. Balkan Vogue varianta bo pa vsebovala eno celo čebulo, ker imam ful rada tako popraženo čebulo. Mal šampinjonov. In pa tole svinsko meso, ko se pravim, to je dietno ful. Tako na koščke bom narezala in vse skupaj tako pcizim, pcizim, pcizim. Jaz voka nimam, tako da bom uporabila tole ponvico, ko imam, ko je malo višje. Ali bomo malo olivnega, malo po tleh, en liter pa uponem, malo olivnega olja. Tako narada s tem velikim nožem lupim čebulo, ker imam strah pred nožami, oziroma pač ga imam res neko spoštovanje. Nimam jaz strah do nožu, koliko imam spoštovanje do tega, da se ne štoraste. Takle, na polovične kolobarje, ker nočem, da se čist zblenda, hočem, da se pač malo... Nočem, da je prenamalo, veš, kaj mislim, ker jo bom probala res tak lepo zdinstati. Jo, še je jaka sunce, ti vidi me. Kako je to? Lahko je tudi malo večji del, vse nima veze. Fokus. Takle, vidiš? Glavnem, ni najbolj dietno, ampak bom jedla brez kruha, pa se to lažim. Kaj močna čebula je, prav v nosi notraj jo imam pa v okah, je. Buh! V pečeni čebuli smo dodala metek, imamo kar na velikem ognju. V čimbe smo dali, pogledaj to, ha? Pustole, ampak glej. Uha, kaj imam je shladilniku. Čist srce. To. Pa prizm so gube, no, če ne gube, tako pol srka je to vino. Malo zalijemo, pa pustimo, da vinček spari. Pol bomo dali pa gube, no. Zmičkan si ga bom taj snemila. Pa kak jaz nijem enega kozarca za vino, mi povej.
Zdaj smo, mislim, da počasi vsi zaključili z dopusti, zdaj pa samo akcija, samo jako, samo gure, samo tiše. Žge pa tako, da gubice grejo not. Gubice. Čak malo še naj peteršilo, da dam. Peteršilček. Balkan wok se normalno mora probati z palčkami. Ne preveč speč gubic. Ne bi bili Balkanci, če ne bi zraven imeli česen takle narezen. Svež. Bomba. Lepša stvar, ko si jo lahko pustite, to, da ko prijete z dopusta, morate iti takoj tankat. Zavdizel. Ful dolgo sem rabila, da sem se naučila tankat brez rok. In zdaj bo šlo sem not ene 70 evrov fiks. Sem najbolj zihr, da znam tole odpreti jaz spoh. Presežem na Boga, da tale trava raste ven. Raste ven iz moje kije. Raste, veš kako meni? Raste. Ona raste tu ven. Tada prosim te, če še kdo misli šimfat kije. Imate vi gratis trava? Že 3 dni sem samo po črno oblečena in se prav počutim že tako, da ne da Bog se kaj slabega zgodilo. Vanem, zdi se mi, da sem pred kratkim dala sem not poletne šuhe, zdaj že pa lahko poletne pospravimo. Tak, da grem za tele gor. Kako imam jaz to gor na omari? Čak malo. To je na omari gore. Jesus, Jesus. Vanem, da tele damo dol. Čak malo. Ok, za na roko. To tele damo dol. Pa poberemo poletne ven, ker je konec. Sesalec. Mladi bo treba parih fuknat bek, ker tudi tole je hin, ampak imamo zdaj, prosim. Ej, stari, tole tele šuhe, kupa na bazo. Prvič sem jih imela obute, zelena na dopustu, čist frišne, nove sem zela ven spredala. In stari, gled to. In že ne bi meni za super starke nekaj govoriti, ker jih nosim že dejansko 15 let. Bas prodaja šuhe, ko so po naredki, ali pa Adidas več ni, kaj je bil Adidas. Ker tole, da sem imela obuto 4-krat, 5-krat, pa že tole vse cveti, pa nov šuh za 80 evrov, jaz ne vem kva. Kva delate? Kam res začela hoditi v Arizono, pa bom kupovala po naredke za 20 evrov, pa čao pero. V glavnem, tu cvetijo, no. Model super star, ki nosim že dejansko iz srednje šole. Tudi, ko še beli šuhi niso bili popularni, ko si še bil čefur, če si imel bele patike, zdaj jih tako vsi nosimo. In kvaliteta teh šuhov je šla takle. Takle. Ta šuh sem prala v pralnem stroju, imela na tacah celo srednjo šolo, pač celo sezono sem jih gurala. Pa še pol sem jih imela za doma, pa še pol sem jih imela za prboki, za vinograd, pa še krso. Zdaj pa dejansko šuh en mesec pa tu pri tem delu poče. Jaz ne vem, kva, cena pa ista ali koga. Aj, gaz, don't joke with me, prosim vas, kam res mogla najkite začeti nositi ali kva. V nekem zagonu pucanja sem in grem zelo zrihtati še tale del kotni omare, ko vam. Tukaj imam jaz vse svoje jakne, tole bomo malo pregledali. In pa brisače, pa te krpa, ko imam toliko, tako da imam čistilni servis. Prvo pa dajmo vse ven. Evo, kak hitro mine volja, ko vidiš, kove pizdarije imaš vse not. Dragi moji, vaša Sandra je pridna, ura je 6:20, jaz bohom šanca, ker sem jega lušta in zaključujem tale vlogič. Še enkrat vas prosim, da stisnete like in pa subscribe in se vidimo v naslednjem vlogiču. Hvala, ko ste se vzeli čas. Čau! Ful preveč sem pridna, nekaj sumljivega tukaj. Pop!